Lepo pozdravljeni v prvem letošnjem obzorniku. Tokrat je praznično obarvan, kot se za to obdobje tudi spodobi. Pravoslavni verniki jutri praznujejo Božič, tradicionalni krščanski praznik, pa smo konec minulega leta tudi v naših krajih obeležili s postavitvijo jaslic. S kamero smo obiskali cerkev svetega Jožefa v Starem trgu ob Kolpi, ki jo letos že 31. leto krasi več kot 400 ročno izdelanih figuric. Jaslice v prezbiteriju Župnijske cerkve svetega Jožefa v Starem trgu ob Kolpi so tudi tokrat po zamisli župnika Jožeta Pavlakoviča, ki jih je postavil, in kiparja Toneta Šegine, avtorja kipcev v znamenju koronavirusa. Velik izpostavljen kip svetega Roka ima na nogi kužno znamenje v obliki koronavirusa. Jelk in drugih prazničnih okraskov ni. Vse spominja, tako župnik, na čas preizkušnje. Ta del jaslic je ubran na letošnjo krizo COVID-a in ostalega. Tale, ko so konji, so pokleknili, se pravi, treba bi upoštevati tudi pogoje, furman se pa jezi. Najbolj nekako značil, ta je nova figura, tale pastir, ki si z obema rokama zakriva oči, da ja ne bi videl, kaj se dogaja okoli njega, ampak trdnasto vztraja naprej v svojem zmoti in pač Bog se ga usmili, dokler ne spregleda. Potem je tam en eden, ki pač ribe lovi, vendar v luži je zelo malo vode, ker je pač bila suša to leto, ne samo taka naravna, ampak tudi taka duhovna, moralna suša zaradi te naše razcepljenosti. Potem tista ženska pač gre po vodo, naprej pa je skupina treh policistov, lansko leto so pač preverjali zaradi karantene, letos pa preverjajo PCT pogoje. Površina jaslic, ki daje videz prostrane betlehemske poljane, je velika približno en ar, cerkev pa je tudi letos posuta slamo, kar spominja na hlev in daje občutek domačnosti. Jaslice takšne velikosti je župnik postavil sam prvič leta 2005, naslednja leta skupaj s fanti iz komune. Za številne figurice pa je, kot že vrsto let, poskrbil mojster Šegina iz Zagozdaca. Vsak kipec ali sklop podob, izdelan iz enega kosa lesa, pripoveduje svojo zgodbo. Vsaka figurica je narejena na roke, malo si pomaga z žago, ampak ti sklopi so iz enega kosa lesa. In tudi ovce so 21 skupaj v enem kosu. Rad ima to, da je vse iz enega kosa in pa vsaka figura ima za njega poseben pomen. In pravi, začnem jaslice, najprej naredi ene za narastavo, že avgusta. To ima takrat si zame 10 dni dopusta in dela jaslice. Potem pa proti Božiču pa naredi, letos je prinesel dve večje figure, pa nekaj ovac. Vseh lesenih kipcev je okoli 400, med njimi so angeli, pastirji, kmeti, ovčke in druge živali, pa seveda sveta družina, sveti trije kralji, fatimski pastirčki, opazili pa smo tudi novinarsko ekipo in seveda svetega Frančiška, svetega Ambroža in druge. A kot pravi poljanski župnik, liki so lepi in zanimivi, vendar se bistvo jaslic skriva nekje drugje. To je resnično lepo, ne? Ampak bistveno je notri v štali, ne? In bi prej bila nam, zdaj vsako leto trudim, da bi bila čim bolj odprta, da bi ljudje takoj opazili, ne? Ampak tako je, ne? Preveč je te svetlobe od zunaj, ne? In se moraš res potruditi, da odkriješ tudi tisto bistveno notri, ne? Pač, treba je poklekniti pa priti zraven, ne? Da zaradi ukrepov ne bi postavil jaslic, ni župnik Pavlakovič niti pomislil. Se po njegovem ravno v teh težkih časih potrebujemo sporočilo miru, ki ga prinašajo. To leto, ki ga začenjamo, naj bo predvsem umirjeno in naj bi se trudili, da bomo res dobri ljudje, potem bo tudi drugo lažje prišlo za nami. Jaslice bodo na individualni ogled do 3. februarja, ko goduje sveti Blaž.
Dolžni smo vam še prispevek ob dnevu Rudolfa Maistra 23. novembra. Ob tej priložnosti je namreč Belokranjsko društvo General Maister na Radovici pripravilo slovesnost, na kateri so predstavili knjigo Mirjane Furlan Joško Slobodnik, Maistroborec. Če je Rudolf Maister Vojanov eden največjih Slovencev 20. stoletja, je Joško Slobodnik iz Radovice pri Metliki gotovo eden pomembnejših Belokranjcev 20. stoletja, saj je svojim pogumnim delovanjem pomembno prispeval pri prelomnih zgodovinskih dogodkih iz naše polpretekle zgodovine. Slobodnik je bil namreč zaslužen Maistroborec in domoljub, ki je ob koncu Prve svetovne vojne v bojih za severno mejo vodil slovenske topničarje na celotnem mariborskem območju. Ko so ponovno, narekovaje dano, obudili Maistra in začeli slaviti njega, številne knjige so njim napisane, pa tudi pol seveda posledično v njegovih ožjih soborcih. In šele s tem, ko smo začeli to malo bolj raziskovati, smo videli, da pravzaprav gre za, da se premalo ve o tem, mi starejši premalo vemo, kam pa mladina, za katero se bojim, da bo težko jo vzgojiti v domoljubju, če ne bo poznala te naše slavne pretekle in pol pretekle zgodovine. Tudi zato je Belokranjsko društvo General Maister Joško Slobodniku ob 130-letnici njegovega rojstva leta 2015 postavilo ploščo. Ob letošnjem prazniku pa je luč ugledala knjiga, v kateri je predstavljena vsa njegova veličina. In ravno ta knjiga bo verjetno za koga prijetno presenečenje, ker je izredno dokumentirana, lahko bi rekli verodostojna in tu ni olepševanja, ampak je pač iskanje resnice, na katero smo pa lahko vsi skupaj ponosni, ne samo avtorica, ne samo sorodniki Joška Slobodnika, ampak vsi Slovenci. Tu se vidi njegova veličina, kar se seveda tudi zaradi tega tudi najmanj knjigo zasluži, kot si je zaslužil to ploščo, pred katero stojimo. Čeprav velja za enega najpomembnejših Belokranjcev, je bil Joško Slobodnik doslej zamolčan in po krivici prezrt. O pomembnosti njegovega delovanja se po zaslugi metličanke Mirjane Furlan lahko odslej seznanimo v knjigi, ki je poglobljeno raziskovalno delo. Zbrala sem, bom rekla, ne v Dunaju, čeprav sem tudi v vojaški arhiv na Dunaj pisala, ampak zbrala sem največ iz Slovenije, iz pokrajinskega arhiva iz Maribora. Vse, kar so imeli o Jošku Slobodniku po Ljubljani, po arhivih, pa v Beogradu sem bila. In zbrala sem Joškove spomine, spomine od generala Maistra. Vmes sem pa s tem, da so mi sorodniki dali fotografije, ker fotografije je bilo malo, vse se je porazgubilo, sem tudi nek življenjepis sestavljala, no, iz vseh teh informacij. Navdušena nad knjigo je tudi njegova pranečakinja. Jaz sem presrečna, da je knjiga prišla, da sem spoznala avtorico knjige, Mirjano, ki je ogromno naredila. In vesela sem, da je spet moj stric, prastric prišel do izraza, ker mi je veliko otroštvo pripodval, kako je bilo, kako so z generalom Maistrom cele noči debatirala, kako bojo razorožili Nemce, in to mi je ostalo v lepem spominu in sem srečna, da se je to zdaj zgodilo. Kaj ti prav je, da se spomnimo ljudi, ki so bili v času zgodovine pozabljeni? Vemo o Prvi svetovni vojni, vse v naših krajih zelo malo, v šoli smo se učili o nekih velikih bitkah, o frontah, nismo se pa učili o ljudeh, ki so bili te bitke in ponosni smo, da so tudi Belokranjci bili zasluženi, da je danes Štajerska del Slovenije. Meni pomeni veliko, ker se spomnim, ko spominjajo generala Maistra, meni srce zaigra, vem, da je bil moj prastric zraven in da je tudi veliko pripomogel k temu, kar je, da je Maribor zdaj svoboda. Državni praznik Dan Rudolfa Maistra praznujemo od leta 2005 in sicer v spomin na človeka, zaradi katerega je Maribor slovensko mesto.
Lahko rečem, da v zadnjih letih praznik dobiva večji pomen in tudi sam general majster je oseba, ki je bila večplastna, ni bil samo vojak, bil je pesnik, pisatelj, tudi slikar in prav je, da mu damo pravo mesto v slovenski zgodovini. Za kar pa doslej nismo mogli trditi? Mislim, da je bilo leta 87, ko so mu šele postavili spomenik v Mariboru, celo postavnik. Prej so ga pa kar nekaj predstavljali, pa recimo, če se je kdo boril za njega, je bil takoj onemogočen. No in takrat se je počasi začelo to, ampak mislim, da še vedno nima pravega pomena. Ne generalmajster, ne majstrovi borci. Zato je to vrstno predstavljanje zgodovine pomembno. Le tako bomo namreč ohranjali domoljubje in v njem vzgajali naše zanamce, so prepričani v Belokranjskem društvu Generalmajster, kjer bodo tudi, ko bodo razmere dovoljevale, pripravili predstavitev knjige in pogovor z avtorico v Metliškem kulturnem domu. Sredi decembra pa je črnomaljski zik predvajal dokumentarni film Osamosvojitvena vojna v Beli krajini, ki je pod režisersko taktirko Maje Weiss nastal na lanskem filmskem taboru Kolpa. Filmu je sledil pogovor z nekaterimi glavnimi akterji osamosvojitvene vojne na belokranjskih tleh. Da so spomini na osamosvojitveno vojno še kako živi tudi v Beli krajini, pričajo številni domačini, ki so vojno tako ali drugače doživeli. Režiserka Maja Weiss pa je v sklopu zikovega projekta Filmski tabor Kolpa te utrinke tudi ujela na filmski trak. Čeprav je minilo že 30 let, so moji spomini na čas slovenske osamosvojitvene vojne zelo, zelo živi. To je bil čas, ko sem delala na prvem in takrat edinem radijskem programu na radiju Studio D, ki je bil močno, močno vpet v vse dogajanje v tem času. Naši sodelavci s terena, ljudje, policisti, teritorijalci so nas zasipali z informacijami, ki smo jih posredovali ljudem, Belokranjcem, Dolencem, skratka ljudem na tem območju Slovenije. Ja, jaz sem bil poveljnik policije, takrat se je to imenovalo komandir postaje milice v Metliki, v letih od 83 do leta 93 in v času so osamosvojitve. V bistvu v tistih najbolj odgovornih hudih časih sem poljeval policiji na območju Metlike in tudi na tem območju, kjer je sedaj mejni prehod. V filmu nastopa tudi Branko Kobetič, takratni pripadnik stalne sestave teritorialne obrambe. Sem celo obdobje osamosvojitvene vojne bil vpet v vse dogodke, ki so se dogajali v Beli krajini, celo za nekatere sem bil nosilec od bojnih akcij, katere smo imeli praktično štiri. Kjer je sodeloval tudi naslednji sogovornik. Imel sem zadolžitev kot obveščevalc in kot ostrostrelc. Moram reči, da mi smo že dve leti prej nas je Kobetič zbral in zvlekel za Ponikvegor in nas je šest jagrov izvežbal za ostrostrelce. Ne? In ni bilo lahko. Tista, ki trdi, da ga takrat ni bilo strah, ali je malo tak, ali pa ni razumel stvari, ne? Ali pa laže. V takratno dogajanje sta bila močno vpeta tudi oba belokranjska območna združenja Rdečega križa. To je bila vojska vseh narodnosti. In zdaj te bližnji, te, ki so bili Hrvatje, pa te so bežali tam čez Lahinjo. To je bilo vse mokro. Klicali so me tudi iz policije, iz štaba, da če manj kaj od moža, kakšnih oblek, da ne zberem, smo zbirali pri sosedi, da smo to pol, nekako odnesli, ker je bilo treba paziti, kako boš odnesel. Neseš glavo, ne? Tam smo tudi izvedeli, da se nahaja tukaj na Vinomerju za to stavbo za menoj center prebeglih vojakov iz vojašnice iz Črnomlja. No in takoj smo se povezali, osebno sem šla takoj v štab njihov tukaj, bilo je vse zastraženo. No in kad sem ja imela dovolilnico
za vstop na to področje, so me spustili in kar naenkrat se je okoli mene zbralo veliko vojakov. In prav vsi so imeli svoje zgodbe, se spominja Pezdirčeva. Bili so preplašeni in želeli so čim prej domov. Kako se je zgodba zaključila, je znano. O podrobnostih takratnega dogajanja pa smo veliko slišali v pogovoru, ki je sledil po premieri dokumentarnega filma. Kot vemo, se je osamosvojitvena vojna začela v noči na 27. juni, ko so vojaki JLA nenapovedano vstopili na ozemlje mlade suverene demokratične države Republike Slovenije in nadaljevali bojno pot po Dolenjski. Anton Šuklje se dobro spominja klica stotnika Klisariča, ki ga je obvestil, da proti Metliki prihaja oklepna kolona vojaških vozil. Da naj v kolikor uspem hitro v Metliki zagotovim, da se most zapre. Normalno, povelje, povelje, navajeni smo ga realizirati. Moj prvi korak je bil, da sem zbudil vse člane štaba, ki so bili na počitku. Drugo, da sem alarmiral vse enote, ki so bile v Metliki mobilizirane in so bile tudi na počitku. In z največjo hitrostjo sem šel proti Metliki. Ko sem prišel v križišče, sem videl še zadnje bojno vozilo, ki je zapuščalo Metliko in na drugi strani enega od poveljnikov naših enot. Kolona je krenila proti Gorjancem, metliški teritorialci pa so imeli nalogo zapreti most na mejnem prehodu v Metliki in prehod na Vahti. To smo v načrtih imeli in preko komunale sem sprožil nalogo, da so šli zapreti komunikacijo. Dejansko pa z kamioni, ki so bili predvideni za zapiranje mejnega prehoda, ene smo dobili, ene so bili na terenu po Sloveniji, dobili smo nekaj novih in v mogoče uri pa pol, dveh urah je bil mejni prehod z kamioni zaprt v prvi fazi. Drugi dan, normalno je bila ovira varovana z pripadniki teritorialne obrambe in pa dejansko cirka 30 do 50 min smo postavili proti tankovskih pred ta vozila, vkolikor bi probali z tanki oni do teh vozil prid pa jih odriniti. Prispevek Belokranjcev k osamosvojitvi države je bil velik, a zaradi belokranjske skromnosti so v slovenskem prostoru manj prepoznavni. Sodelovali so v bojih v Krakovskem gozdu, iz sovražnikovih rok so prevzeli vražji kamen, otovec in lokve, pri čemer so zajeli ogromno orožja. Izkupiček naši bojni akcije je bil ogromen, vražji kamen. Samo na kratko, 900 ton ubojnih sredstev, 100 ton orožja, to je preko 1000 kosov orožja obeh občinskih takratnih štabov, in pa 0,6 milijona streliva. V Otovcu je bilo pa zaplenjeno nebojne opreme za opremiti eno divizijo od zvezde na kapi do čelu s prehrane za 6 mesecev bojevanja. Z kompletnimi logističnimi oskrbami za zdravstvo, saniteto in da naprej ne naštevam. Tako da je bil to ogromen potencial, katerega smo pridobili in je bil tudi v nadaljevanju koriščen za pogajanja med JLA in Republiko Slovenijo. Žal pa zadnje čase prihaja tudi do tega, smo slišali med pogovorom, da želijo določeni v politične namene izničiti pomen osamosvojitvenih dogodkov. Sem namreč spada teza, da je bila teritorialna obramba razorožena, kar pa ne drži. To dejansko ne drži, čeprav se večkrat pojavlja, sploh v zadnjih časih. V bistvu gre za to, da smo v Zvezi veteranov vojne za Slovenijo pred par meseci izdali knjigo, zbornik na to temo, Orožja nismo predali, ima naslov, kjer je opisano vse, kaj se je dogajalo po vseh takrat nekaj čez 60 občinah. Dejansko je dejstvo, da je nekaj, da 16 občinskih štabov ni predalo svojega orožja, ostali so pa več ali manj že imeli orožje v skladiščih JLA, tako da so potem se nekateri znašli, so uspeli izvzeti orožje iz teh skladišč,
V bistvu pa je takrat teritorijalna obramba razpolagala z nekaj čez 20.000 kosov orožja, plus tega je tudi kar nekaj tega imela tudi takratna milica. Zato je tudi bil izdan ta zbornik, da se pač pokaže, kaj se je v resnici takrat dogajalo. Poleg ostalega pa si za velik uspeh belokranjski teritorijalci štejejo dejstvo, da na nobeni strani ni bilo žrtev, kot je dejal Branko Kobetič, ki ima za takratne belokranjske borce zgolj besede pohvale. Vse našteto pa je zelo lepo prikazano v dokumentarcu, ki si ga boste lahko gledali tudi na naši televiziji. Toliko smo strnili v tokratni oddaji, z novimi zgodbami pa bomo z vami čez 14 dni. Ostanite zdravi in pogumno v novo leto.